Med več kot 8 milijardami prebivalcev planeta na 7 celinah utrip življenje na planetu z rojaki spoznavamo brezmejno. Bojan Maraš, lep pozdrav v Bangkok. Dobar dan Slovenija in tebi. Oblikovalec iz Vrtojbe pri Novi Gorici, ki se je pred več kot 2 desetletjema odločil, da svoje življenje preseli na Tajsko. In če človek pogleda po vaših objavah, oziroma tvojih objavah, po vsem, kar se da prebrati, je Tajska zate ena izmed obljubljenih dežel? Ja, tega sicer nisem pričakoval, vendar ja, na nek način je nadaljevanje tistega življenja, ki sem ga živel v Vrtojbi. Zdaj, imenuj to nostalgija, imenuj to lažje življenje, ne vem, to pustimo času, bo sam pokazal. Vsekakor je tukaj življenje še vedno možno zelo, živeti zelo enostavno, za razliko v Evropi, ki postaja komplicirano. To je eden izmed vidikov, ampak kar me je pravzaprav presenetilo, ne, običajno oblikovalci, ker si oblikovalec, pisec, filmski ustvarjalec, se nekako, ne vem, najdejo si metropole, kot je London, Pariz ali pa katera druga, tudi recimo Kreja, ki je bila ena izmed velikih kreativnih podjetij v takratni še Jugoslaviji in potem Sloveniji, je delala na teh področjih, ki jih nekako bolj pripisujemo tem metropolam. Veš kaj, jaz sem živel v vseh teh metropolih, od Italije do Londona, do Manchestra pravzaprav in Amerike. In v nekem trenutku se ti vse skupaj zafržmaga, ker ugotoviš, da sicer ja, ok, dobiš lahko 1 milijon, 2 milijon, 3 milijon, tudi 8. Samo kaj ti vse to pomaga, če kot človek na koncu ostajaš sam? To je bistvo. To je bistvo, ki ga mi pozabljamo. Potem je tudi zapisano, da je Bojan Maraš pravzaprav podjetnik, ki mu je zelo blizu filozofija in to budizem. In ta budizem, ta del budizma, ki je izpostavljen v vseh teh člankih in pogovorih, je pravzaprav eden izmed zelo lepih delov. Torej, budizem niti ni začel v Aziji, pa se je začel pri prvih letih svojega življenja pri moji noni. In začel se zelo preprosto, z eno preprosto mislijo, ki jo v Sloveniji zelo dobro poznamo. Namreč Bojan je bil zmeraj malo poprček, ne? In seveda, ko včasih nekaj ni šlo, je tekel k noni in se začel pritoževati. Zakaj je to, zakaj je na drugo? In ona je imela zmeraj en tak fantastičen odgovor. Bojan, kaj češ? Tako je. In tako je tisto, kar je bistvo budistične misli. Skratka, ni vedno odgovor nujno logičen. Včasih je treba pustiti čas v čas, da sam pove. Seveda, potem iza tega še kakšna druga misel, ki jo lahko povem kasneje. Ma bistvo je v tej uležanosti, ki jo te naše none so imele in jo mi kot mlajša generacija na nek način nimamo ali pa se jo šele učimo. Neke vrste vdanost, ampak tudi v objavah, v tvojih objavah na družbenih omrežjih sem zasledil, kako pravzaprav malo potrebujemo, kakšni so prostori brez ključavnic, kjer so srečenja in čisto tista osnovna medčloveška bližina pomembni. In včasih tudi, ja, neke vrste vdanost v usodo. Veš kaj, se v bistvu, zgodba je, to, kar si zdaj povedal, je zgodba o socializmu, to pomeni o sociali, sobivanju. Namreč, vsi sobivamo s predmeti okrog nas, sobivamo z rastlinami, sobivamo z živalmi in sobivamo z ljudmi. Torej, kaj je narobe s socializmom, da, v tem smislu, če ga tako definiram? In seveda, to sobivanje je tisto, kar je največja vrednota pri vsem skupaj. Kaj ti pomaga, če imaš krasne palače in kup denarja, če si, na primorski bi rekli, če si komona sam?
To je eden vidik, drugi vidik pa se mi zdi tudi zelo zanimiv. Če bi se midva pogovarjala recimo tam v letu 2015 do 2019, je Tajska oziroma tudi Bangkok z vso tajsko vred veljal kot ena izmed turističnih destinacij, pri kateri si točno vedel, zakaj gredo ljudje tja oziroma vsaj velik del leteh. Ampak to ni osnova. Tajska je veliko več. Mislim, to hočem izpostaviti, da Tajska ni samo tisti turizem in tri pikice, ampak Tajska je tudi način življenja. Veš, to je preprosto povedano povsod enako. Tudi v enem Manchesteru najdeš v centru Manchestra stolpnice in najdeš iza glavne ulice en čudovit fish and chips. Torej, hočem povedati, da življenje povsod teče, ne glede na to, kakšna je promocija tiste dežele, v tem primeru Tajske. Seveda, Tajska ni samo seks turizem, Tajska ni samo izvoz riža, Tajska ni samo glorifikacija vsega, kar diši po prodaji. Tajska so tudi ljudje, torej tisti ljudje, kjer vstopaš in je smeh do tukaj, ne? Preprosti na nek način. Enako preprosti, kot so bili naši nonoti, naše none in še vedno nekateri ljudje v Sloveniji. Skratka, tukaj ni razlike. Mislim, da je težava v tem, da kadar pri človeku prevlada ego, egoizem, to pomeni sebičnost, usmirjeno samo vase, takrat nas začenja nastopati ena druga oblika sobivanja, to pomeni alienacija, otujenost. In ta otujenost se zelo lepo odraža v vsem, kar ta človek, ki je otujen, počne. Govorimo o centrih, urbanih centrih Milana, New Yorka in tako, kjer Bog ne daj, da padeš dol in da rabiš pomoč. Za razliko od teh vrat, ki nimajo ključavnice, kjer no way, da boš ostal sam. Torej, kaj je več? To je zelo dobro. Je to tista istočnica, ki te je peljala v Bangkok oziroma na Tajsko? Ne. Žal, takrat sem bil še malo neumen in sem mislil, da bom postal big designer na azijskem koncu. In hecno je, da na nek način sem tudi uspel v tem. Recimo kitajska projekti za olimpijske igre, celostna podoba za kitajsko vesoljsko agencijo in tako naprej. Samo v nekem trenutku spoznavaš, da starejši, ko postaješ, manj ti te glorifikacije pomenijo. Ker dejansko so to samo neka zunanje stvari, ki v resnici nikoli niso bile dane s srcem od ljudi, ki so ti dali. Torej, na nekem koncu, če nisi pazljiv, se znajdeš pri 70-ih, 80-ih s policami doma, cela serija nekih kipcev in Boga Isusa. V resnici si pa, ko ponavljam primorsko trditev, ko mona sam. In koliko vas je Slovencev na Tajskem? Vem, da gospodarstveniki prav gotovo so. Vem pa tudi, da obstaja, mislim, da eden profil na enem izmed družbenih omrežjih, Slovenci na Tajskem. Torej, ta Slovenci na Tajskem ga je postavil na noge en kolega, ki je tukaj že nekaj časa prej bil v Šanghaju in potem se je preselil v Bangkok. No, skratka, njegova žena je trenutno, malo sem z njim izgubil stik, je trenutno oseba, ki drži na nek način po konci te uradne kontakte s Slovenci. Tako da se Slovenci družite med sabo oziroma izmenjujete, ne vem, se pogovarjate, obstaja neke vrste skupnost na Tajskem? Ne, žal tega ta hip ni. Na nek način, kot da se ne maramo videti v tem tajskem ambijentu. Zdaj, zakaj je to, bi lahko razpravljali, vendar cilj je, da bi to poskušali vseeno na nek način združiti vsaj do neke stopnje, ki je recimo sprejemljiva. V tem smislu sem se odločil pred dvema letoma, da postavim v Bangkoku na noge slovensko sobo. To je ena vrste mini, imenujemo ga mini center, kjer zdaj zbiramo po Sloveniji knjige in bi bil ta prostor ena vrste, en poskus integriranja teh naš Slovencov, ki smo tukaj. Kaj se bo iz tega zgodilo, niti ni važno konc koncu. Važno je, da obstaja možnost, kjer ti lahko greš in vsaj za hip
najdeš nekaj, kar diši po slovenskem. No, ampak prav zato mi je ta zgodba Bojana Maraža zanimiva, kajti nekje je tudi napisano, mislim, da v Primorskih novicah, da te je odgnala utesnjenost lokalnega okolja. To zna biti zelo res, čeprav ta utesnjenost ja, je do neke mere ali pa tudi ni, kolikor se pač vsak da utesniti. Torej, veš kaj, tukaj sta dva razloga. Eden je radovedni Bojan, ki v nekem trenutku se naveliča vsega in je to kot otrok, ki raziskuje naprej. Skratka, v tem smislu Azija je nekaj novega za razliko od Evrope. Res pa je nekaj tudi, da sem začel čuti, da postaja tistega leta 2009 približno, postaja Evropa vedno bolj racionalna, vedno bolj urbanizirana, vedno več je pravil iger, vedno manj se smeš igrati na cesti, vedno manj je tistega življenja, ki se mi je zdelo, da je pravo življenje. In nenadoma opažam, da Slovenija postaja sicer logično zelo modra, zelo načitana, zelo povzpetna, če hočeš, vendar na nek način opažam tudi ljudje jamrajo dosti, da so osamljeni. Zdaj, ta trditev je zelo nevarna, ker posprašuje, ker mislim pa, da nekje pa le je ena rdeča nit med ljudmi, ne glede ali Slovenija, Tajska ali Amerika ali Italija. Namreč, ko se ti odtujiš od narave, ko se ti odtujiš od človeka, ne glede kako je ta človek slab ali pa dober, si zašel. Ker človek pripada človeku, ne glede kako je ta človek dober ali pa slab. Tukaj je po mojem ključno. Tako, in kjerkoli na svetu že je. Absolutno. To je tisto najlepše, kar ugotoviš, da povsod so ljudje. Zakaj bi moralo na neki osebi pisati Marija, če piše Kun Pajrat, recimo? Mislim, da lepše ne bi mogla zaokrožiti tega najnega kratkega pogovora. Sicer se bova srečala še večkrat, zato bova kakšno temo opustila tudi za drugič. Zdaj pa lep pozdrav in glede na čas snimanja lahko rečem tudi lep popoldan pa lep večer v Bangkok. Torej tudi tebi in seveda vsem v Sloveniji. Najlepša hvala tebi. Ok? Živjo. Čau. Thank you.